Добър вечер! Danes sem hotela podeliti o čemer sem danes razmišljala, pa to ni koronavirus, jej! In sicer o tem, kako v bistvu naša družba pri ženskah še zmeraj ceni nedolžnost in naivnost. In ne govorim samo v seksualnem smislu, čeprav tudi o tem in nam ni treba iti prav daleč, da bi si to potrdili, ampak govorim predvsem, kar se tiče našega obnašanja, pa tudi kar se tiče zunanjega videza, ne? Se pravi, kaj je tisto, kar je pri ženskah zaželeno in nas o tem bombardirajo z vse povsod. To, da je naša koža mehka in gladka, kot kar dojenčkova ritka, ne? Da ni nobenih gubic in da smo na splošno videti kot 20-letnice celo življenje. Ne? Ker kaj se zgodi, ne? Če imamo, če se, če se, če, če, če se vidijo na naši koži gubice, ne? Pa pač to ni tako površinsko, kot zdaj morda zgleda. Sicer govorimo o gubicah, ne? Ampak tukaj je tista modrost, ki pride od zadaj. Se pravi, če se vidijo gubice, kaj so gubice? Gubice so dokaz, da smo živele. Ne? In kaj pomeni, da smo živele? Če smo živele, smo se nečesa naučile, smo živele, smo izkušali in smo se iz tega naučile. Ne? In ko se nečesa naučiš, tista tvoja modrost je ona ta prava lepota. Ne? In to je tisto, to je tista tvoja vstopnica, da postaneš tista nezaželena, modra ženska. Ampak o tem bom malček več najbrž drugič govorila, ker sem hotela danes. V bistvu govoriti je o našem načinu obnašanja, ne? In kako se ta nedolžnost vidi v našem načinu obnašanja zdaj. Nekateri ste si to prebrali, nekateri tudi ne, ampak pred nekaj časa, niti ne vem koliko, zato ker ta čas tako čudno beži zadnje čase. Zadnje čase čas čudno beži. Nam je umrla kožica, ne? In ker naša Erži, in ker je bila zelo zdrava in smo vedeli, da pač ni mogla biti bolna, smo se odločili za obdukcijo. In obdukcija je pokazala, da je umrla, da je bila njena smrt v bistvu posledica topega udarca pod rebra, se pravi, peto in šesto rebro ji je zlomilo, kar je raztrgalo pljuča in obsrčnik in ji povzročilo notranje krvavitve, zaradi katerih je umrla. In ko sem jaz to izvedela, se počutim, kako grozljivo sem se počutila. In potem nemudoma zatem sem poklicala mamo, da bi ji to sporočila in seveda sem se izjokala in sem rekla, joj, mama, to je toliko hujše, kot če bi Ela umrla od infarkta, ne? Ker če bi umrla od infarkta, okej, ne, pač nekaj, kar ne moreš pomagati. Ampak tako se mi je zdelo, kot da nekako izgubljam vero v ljudi. In potem mi je mama rekla, ja, ampak vsi niso vsi taki. In potem sem jaz rekla, ja, ampak jaz sem mislila, da nihče ni tak. In točno to je ta naivnost in nedolžnost, ki sem se je jaz ful časa v bistvu pri sebi poklepala, zato ker se mi je zdelo nekaj lepega. In, a veste, tisto zlo ne misli, tralala. Ampak potem sem ugotovila, da ne, da je v bistvu že mal, da je mal nenaravno, da se tega oklepam in da je čas že za nekaj novega, ne? In potem sem seveda pač v tej svoji žalosti sem razmišljala o tem, koliko bi bilo lažje, če ne bi zaprosili za obdukcijo, ne? In sem pomislila, ker pač tisto, česar ne veš, tisto te ne boli, ne? Ampak pa sem zaslišala v sebi glas, ki je rekel, tisto, kar ne veš, te ne boli, ampak tisto pa, kar veš, je pa ognjeni krst resnice, ne? In te je iniciral neko novo vedenje, v neko novo resnico. In čudno, ampak res, potem, ko smo to izvedli, potem, ko sem nekako prebolela to, ko sem nekako to svojo žalost izžalovala in ko sem dala vse ven in sem se razpisala in razjokala in razplesala in razhodila in vse, kar sem pač mogla narediti, potem sem se počutila na nek zanimiv in čist nov način, kakor da vem eno več o svetu. Ne? In to je pač tista izkušnja, tisto so tiste izkušnje, o katerih sem prej govorila. Ne? Se pravi, morda mi je to naredilo še eno gubico, ne vem, najbrž niti nikoli ne bom vedela, ampak kar hočem povedati je, da so to izkušnje, ki nas nekako učijo, ne? In ki nas modrijo, ne? In ki nas naredijo, kakor da vemo eno več. Ker v bistvu, za kar gre, se mi zdi, zadnje čase, to ugotavljam pri sebi, je,
Zadnjih nekaj mesecev sem full delala s Sarah Durham Wilson, ki uči prehod iz maiden to mother, se pravi, ki vodi obrede prehoda iz deklice v mamo. Ne? Se pravi, če je deklica oni začetni arhetip ženskosti, ne? Ko se rodiš in ko vse cveti in ko si poln, v bistvu najbolj poln tudi moške esence, ampak poln tistega ognja, tistih začetkov. Ne? Je potem mama tista, ki malo več ve o svetu in ve, da življenje ni samo začetek, ampak je tudi konec, se pravi, pride v igro smrt, pa zaključki, pa in tema, ne, na splošno, ne, ker če je na začetku samo ono svetlo, pomlad, ne, potem pri mami pride ono, aha, poletje in konec poletja, kaj se zgodi, ne, konec poletja, že nekako vohamo jesen, no, in meni je to sicer zelo všeč, ampak vem, da dosti ljudi se ob tem počutijo ono, kaj pa zdaj, ne? Zdaj pa ne bo več toplo, ne? Ja, ne bo za vedno toplo, ne? In ja, ta prehod, ne, iz deklice v mamo, no, se mi zdi, da kar se gre pri tej mami, če želite, ampak v bistvu, kar je zame je to v bistvu neka zrela ženskost, ki uspe držati oba pola. Zadnjič sem poslušala ful fajn predavanje od Marion Woodman, ki je govorila točno o tem, kako držati to napetost med kontrastoma, ne? In ta dva kontrasta sta kaj? Dobro, slabo, žalost, sreča, življenje, smrt, ne? Oziroma rojstvo, smrt, kakorkoli, ne? Se pravi, da si tako odprt v tem življenju, ne? In da se tako pustiš, da boli, se pravi, da si dovoliš čutiti, da uspeš hkrati čutiti in eno in drugo. Oziroma, da nikoli ne gledaš samo v eno smer in nikoli ne samo v drugo smer, ampak da vidiš cel spekter. In to je potem tisto, o čemer sem prej rekla, ne? Da se mi je na čuden način zdelo, da vem eno več o svetu. Se pravi, o tem. Ma ja, no, da dobiš neko tako vedenje, ne? Izkušnjo, iz katere se učiš. In se mi zdi, da tukaj leži naša prava lepota. In se mi zdi, da ta čas nedolžnosti, no, ki se ga dostikrat oklepamo, nič narobe s tem, razumem popolnoma, ampak se mi zdi, da je zdaj sploh s to korono in z vsem, kar se dogaja v svetu. Ker je vedno nekaj, kar se dogaja v svetu in vedno je nekaj, zaradi česar bi lahko paničarili, ne? Ker spet pač tista zrela ženskost vidi hkrati in dobro in slabo in ve, da sta vedno oba tukaj, ne? Da je bolj ta neka zrelost tista, ki jo moramo kultivirati, no? In to mi meni dogaja ful zadnje mesece in zato sem se odločila, da naslednji petek naredim en webinar, kjer bom govorila točno o tem, naslov sem dala Polnokrvna, ne? In Polnokrvna zakaj? To je meni tisto pač odprtost, popolna odprtost življenju, da lahko izkušaš eno in drugo in se zavedaš, da ni nikoli samo eno ali pa drugo, ampak vse, ne? Se pravi, biti odprt in končno živeti v ne življenju, ki smo ga prišli, no? Tako da, če bi se radi pridružili webinarju, bom dala spodaj link. Drugače pa ja, moja knjiga je še do nedelje 25 evrov znižana, full znižana. Tako da, če jo še kdo želi naročiti, bom dala tudi link spodaj. In to je to za danes zvečer. Jaz upam, da imate lep, miren, predvsem večer. In čau, se slišimo.